Dobrodošli nazaj v oddajo VV Faktor na TV3. Sem Bojan Požar, z menoj pa sta še vedno Ivan Simič in Aljuš Petinač. Na RTV Slovenija so zavrnili objavo oglasa za revijo Reporter. Najprej poglejmo ta oglas. Danes so v Reporterju italijanski dosje Lidije Glavina, ozadje nakupa luksuzne vile ministra Klemenčiča, mreža podjetij tajkuna Petriča v davčnih oazah in bankomat. Kot smo videli, je nastopil novinar Reporter Nenad Gliks, ki je prej celo delal na televiziji. Besedilo, ki ga je povedal, je naslednje. Danes v Reporterju italijanski dosje Lidije Glavina. Ozadje nakupa luksuzne vile ministra Klemenčiča. Mreža podjetij tajkuna Petriča v davčnih oazah in bankomat Dejana Židana. Za njim pa je, kot smo lahko videli, na modri podlagi bil velik napis Reporter. Oglas so novinarji Reporterja na TV Slovenija med dostavili pravočasno, minuli petek do 8. ure zjutraj. Potem pa so jim iz službe za tržene javnega zavoda TV Slovenija poslali odgovor, češ, ta oglas ni v skladu s poklicnimi merili in načeli novinarske etike v programih RTV Slovenija, ker vsebino prodaja precej senzacionalistično, hkrati pa spominja na TV poročila, kar je, ali naj bi bilo, po mnenju televizije Slovenija, zavajujoče. Žiga Turk, profesor, nekdani politik, bivši minister in publicist, je blokado tega oglasa na Twitterju takoj označil za svinjarijo. Aljuš in Ivan, a je to svinjarija? Torej, jaz bi rekel, da vse to, kar se je zdaj dogajalo okrog tega oglasa, je lahko samo pozitivno, kajti prodaja se bo sigurno povečala. Že če gledam sam sebe, danes, ko sem se vračal iz Beograda, ko sem prišel čez mejo na Obrežju, sem najprej kupil Reporter, da vidim, kaj je narobe. In tudi vse štiri članke sem prebral. Tako, no, pa da, mi bomo še zdaj malo povečali, ne? Ja, mi bomo sigurno še povečali prodajo. Torej, jaz sem prebral vse štiri članke, torej v samem oglasu ne vidim nič spornega, kajti veliko novinarjev, lahko povem, da pa imam izkušnje z novinarji, ker vsi veste, da sem jih tudi veliko tožil in smo imeli veliko sporov. Napiše veliko hujšega, kot je bil ta reklamni spot, ker ne vidim popolnoma ničesar populističnega, ničesar narobe, samo napoved štirih člankov. V teh člankih pa res mogoče tista napoved, da je Klemenčič kupil ne vem kakšno vilo, ko sem prebral članek, ki jo ni kupil Klemenčič, ampak je kupila njegova žena za 300.000 evrov in to še na kredit, kar ni noben denar. No, zdaj pa že beremo vsebino, ne? Ja, ja. Beremo vsebino, pa hočem povedati, da vse to ni tako, kot se pol prikaže. Torej, za objavo oglasa mene ni sporen. Ko sem pa članke prebral, pa glede na to, da tudi malo zadeve poznam, pa bi lahko kakšne zadeve bile drugače zapisane. Aljuša, si bil ti pozoren na to, kar je rekel Ivan, da 300.000 evrov ni noben denar? Ja, sem bil na to pozoren. Ko nekdo reče vila, potem pričakujemo pol milijona, en milijon. Ja. 300.000 je lahko stanovanje, lahko je malo boljša hiša in normalno za 300.000 evrov, torej tudi ni bilo kupljeno z gotovino, bil je najet kredit, ker je pravilno ugotovljeno. Tam je pol na koncu članka neka napaka glede tega kapitalskega dobička, pač, ki se na davke spoznam, je narobe zapisano, ampak drugače pa vse več ali manj nič takega posebnega in ne vem, zakaj toliko, bom rekel, razburjanja. Ja, zakonca Zidar Klemenčič sta pač stanujeta v isti občini kot jaz, tako da poznam, kje stanujeta in se strinjam z Ivanom, da tukaj ni nič spornega. Ne? Vseeno pa mislim, da ni vse tako pozitivno v tej zgodbi, kot je rekel Ivan. Pozitivno je recimo za Reporter pa za bralce Reporterja, negativno je pa za nas, kot bom rekel, plačnikov RTV naročnine iz dveh razlogov. Ne? Najprej prvič, mene skrbi, če javna radio televizija, ki je javni zavod in mora skrbeti za javni interes, neko glas, ki se mi zdi čist nedolžen, pustimo o tem, kaj si jaz mislim o uredniški politiki Reporterja ali pa v teh naslovih, to sploh ni pomembno, zavrne z nekim tako prozornim pač izgovorom in drugič, ta javni zavod, kolikor jaz vem, se sooča s finančnimi težavami in zavrne prihodek iz oglaševanja iz razloga, ki je meni čist nepojmljiv. Ne? Ampak, tako da mi je nerazumljivo. Zakaj pa mislite, recimo, da so ga sploh zavrnili? Mislim, kaj je tukaj zanje? Torej, če jaz govorim iz izkušenj, mislim, razen, če ni šlo za neko, kako bo, neko subjektivno nagajanje, ker jim pač gre na živce, Silvester Šojla, drug, ne, od na Reporterju, ampak res tukaj... Gotovo demo... se niso v marketingu tega odločili. No, jaz ne verjamem, da se je nekdo v marketingu odločil, da pač tega oglasa oni ne bojo predvajali. Ne. To je bila neka načelna, bom rekel, politična, kakšnakoli druga odločitev znotraj vodstva RTV Slovenija. Če rečemo narekovaj politična odločitev, vse smo imeli že nekaj primerov, kjer je... Ja, ker poslovna očitno ni bila, ne, zato pravim politična. Smo imeli že nekaj primerov, kjer se je pač lastnik odločil, da ustavi določeni prispevek, ki je bil že pripravljen in tukaj se je zgodilo pač za to reklamo. Sam lastnik smo tu mi, Ivan, ne? To je pa razlika, tako je. Zasebnega lastnika, ki lahko sam presoja, kaj bo pač v svojem mediju
objavljal in česa ne, ne. Lastnik smo tu mi, ne. To je javna radio televizija. In mene res zanima, a bo recimo programski svet rekel kakšno na to temo in ugotovil vsaj to, kdo je sprejel to odločitev. Mene to zanima. Je bila to programska direktorica, a je bil to vede direktorja televizije, ne. Ker meni je res fascinantno. Nekdo ti prinese denar, pravi, želim, da objaviš ta moj oglas, vsi ugotavljamo, da ni želil, da ni na noben način sporen in ti rečeš ne, zato ker mi ni všeč, kako si ga naredil. Mislim, to je bizarno, ne? Bodimo prepričani, da ta naša oddaja bo povečala prodajo bolj kot pa tisti oglas na RTV Slovenije. No, tukaj, to je pač televizija, ki smo ga zdaj zavrteli vse, ne? Dobro, Ivan, ni vse v denarju, ni vse v številkah, a veš, ne? Ja, prej si pa rekel, da je to naša televizija, da moramo skrbeti za prihodke. Ja, vse tudi skrbimo za prihodke, ampak mi pač vemo, da resnica boli, komentar pa še bolj in da ni vseeno, kdo kaj reče. Ne? Medtem, ko na televiziji vidiš, se tudi držijo tega principa in noben ne sme reči nič. Ne? Kaj pa misliš, da bo kakšen epilog te zgodbe, Aljuš? Ja, jaz mislim, da bo epilog tak, kot je rekel Ivan. Ne? Se pravi, naklada reporterja se bo za kakšen teden povečala. Ne? Ja. Na javni radio televiziji pa se bojim, da se ne bo zgodilo nič. Skratka, lahko nič. Bi šlo celo za dogova, ne? Če pa razumem, ja, če gremo v te zarote. Ja. Mogoče, ne? Sam jaz ne verjamem. Jaz mislim, da tle gre pač za enostavno nerazumevanje posla in nerazumevanje tega, da pač ideološki predsotki pa poslovanje javnega zavoda nekako ne grejo skupaj. Ne? Ampak mi bi lahko vprašali in zahtevali odgovor, če je to naša televizija, imamo tam tudi svoje delegate, če rečemo, da je programski svet, da so naši delegati, da povejo ime in prime, ki je to ustavil. Kajte, sigurno je, najverjetneje je to bila odločitev ene osebe ali pa dveh oseb in naj povejo njihova imena in bomo pa videli, zakaj je to bilo. Svetniki, Milan, svetniki se jim reče za Ivan. Odlična ideja. Delegati, ja. Jaz jim pravim ideja, delegati, Ivan. Ker to vsi razumejo. Evo, jaz poznam svetnico gospo Petro Ložar in je zdaj javno pozivam, da sproši to vprašanje na programskem svetu. Bom se pa tudi neposredno na njo obrnil, ker me res zanima in mi je fascinantno, kako javni zavod še enkrat, ki v rdečih številkah na tako lahen način pač odriva prihodke iz oglaševanja, ker mogoče to ni osamljen primer, jaz ne vem. Mogoče je tudi Nivea imela oglas, ki je preveč spominjal na televizijska poročila, pa pač tega oglasa niso hoteli objaviti. Ne? No, jaz približno že 10 dni čakam na odgovor iste televizije, RTV Slovenija. Ne? Prosil sem jih, da pokažejo pogodbo med RTV Slovenija in med gospodarskim razstaviščem v zvezi z EMO. Ker slišim, da je bilo tam en kup nekih spornih zadev, poslov in tako dalje, ampak že 10 dni razmišljajo, ali bodo to pogodbo pokazali ali ne. Tako ja. Približno zgleda. A je spok pri nas kakšna zadeva, da ni sporna? Ja, slišim, ja. Sprašujem, ja. Ta oddaja, ker je rekel že na začetku voditelj Bojan, da smo mi politično nekorektni. Tako, tako da mi vedno povemo po resnici. Gremo naslednjo medijsko zgodbo, tudi zgodbo teh dni. So pa novinarji tednika Reporter, o katerem smo zdaj govorili že nekaj časa v hudi medijski vojni z Dejanom Kalohom, urednikom spletnega portala Politikos, solastnikom revije Demokracija, svetovalcem poslanske skupine Janševe SDS in novinarjem televizije Nova 24 TV. Tokrat je novinar reporter Igor Kršina napadal Kaloha, ker je Dejan Kaloh v svoji vdaji na tej televiziji, vdaja se imenuje Eksploziv, intervjuval politika Zmaga Jelinčiča Plemenitega. Ta pa je pred nekaj leti za nekdanjega poslanca Jožeta Bernika, poslanca Nove Slovenije, ki je kot mlad domobranec po vojni emigriral v Ameriko, dejal, da bi bilo treba njega in takšne domobrance pobiti kot golazen. Kaj pravta pa o tej zgodbi? Torej, nerad komentiram karkoli z tem. Jaz bi rekel, da je to že toliko za nami, da bi lahko enkrat potegli črto in nehali s to preteklostjo, gledali naprej, ne nekno se delimo na leve in desne, čeprav cilje enih in drugih, da bi prišli na oblast, pomeni isti cilj imajo, samo da so levi in desni in jaz pravim, da se s tem neha. Slišal sem vse te izjave, tudi prebral sem veliko temo in mislim, da tega ne bo nikoli konec. To je zdaj minilo že 70 let od tega in mislim, da ni nobenega smisla. Ne, hotel sem podariti to, da tukaj ne gre za spopad novinarjev, kar je običajno med levico in desnico, levih in desnic, pa tukaj za spopad novinarjev znotraj ene iste politične opcije. Ja, ne vem, zdaj jaz več ne vem, kam reporter spada. Aha, ja, dobro vprašanje. Torej, reporter je spremenil lastnika. Lastnik je zdaj nekdo drugi in zdaj jaz ne vem, mora bi pa njega vprašati, je on levo ali desno. Ampak jaz ne želim se sploh deliti na leve in desne, ker enostavno to je tako kot v nogometu. Imaš dve ekipi, ki igrate ena proti drugi, po tekmi pa grejo skupaj na pijačo in tako bi tudi moral biti.
Bojan, moraš razumeti, Ivan ima jutro volitve, pa zdaj poskuša delovati povezovalno. Ne? Ampak jaz bi rekel takole, lej, kolega Kršinar, ne, novinar reporterja, on je imel ves ta čas v reporterju podobno vlogo, kot jo ima recimo kolega komentator Bernard Nežmah v Mladini. Ne? Se pravi, edini je bil, ki je nekako odstopil od uredniške politike. In mogoče res z lastniškimi spremembami se je mogoče njegova relativna vloga znotraj časopisa povečala, ne vem, špekuliram. Ampak bolj se mi zdi verjetno drug scenarij, to pa je ta, da dejansko pač je tudi znotraj reporterje ali pa znotraj medijev, ki jih sicer uvrščamo, da so nekako decidirano podpirajo to ali drugo politično opcijo, ko vendarle gre neka kampanja ali pa neka, bom rekel, uredniška politika enega drugega medija in v tem primeru, pri tem intervjuju z gospodom Jelinčičem, mislim, da gre za to, se pravi, ko gre čez vse meje, da se tudi pri teh ljudeh sproži nek revolt, in da pač enostavno se jim zdi, da pač cilj pa v vseh primerih pa vendarle ne opravičuje sredstva. No, zdaj pa mislim, Ljuž, da jih boš jutro spet slišal po družbenih omrežjih, ne? Ja. Tvitajo. Ko, evo, tudi Ivan je tega to, mena. Če bo to dvigvalo gledanost, tako ko mi dvigujemo branost reporterja, kot pravi Ivan, potem verjetno nima nihče nič proti. Zadnja medijska zgodba, očitno, ker takšnim podobnim medijskim dosežkom pri nas očitno ni videti konca. Ne? V edišču časopisa Dnevnike, na primer, danes, 15. marca 2017, ne, točno danes, ne boste verjeli nekdanjega predsednika države Milana Kučana uvrstilo med obraze prihodnosti. To je nekaj podobnega, kot če bi med igralce prihodnosti slovenskega nogometa uvrstili Braneta Oblaka ali Danila Popivodo. Fake newsi očitno nimajo dobenih meja. Aljuš, rekel si mi, da imaš pripombe na ta tekst, ne? Ja, imam, ampak bi pustil Ivanu, da najprej on pove, da se prej pomirim. Ja, ne, a ja, kaj, kaj smo s nogometom končali, kako? Mi da skučano smo prej Kmurca, odkud jaz bi te končal. Evo, Ivan je vse povedal, skratka, jaz nisem prej Kmurc, ne? Jaz moram reči, da ko sem videl, pač, ko sem prebiral spletno izdajo, pač, oziroma tiskano izdajo do našega dnevnika na spletu, ne, sem ostal brez besed, ko sem to videl. Moram pa povedati, da se mi je, ko sem pač objavil na Twitterju, se spraševal, no, kaj to pomeni, da je glavni odgovorni urednik časopisa Dnevnik, gospod Darijan Košir, ki ga sicer dobro poznam, se mi je oglasil in mi je povedal, da sem napačno razumel. Namreč ne gre za to, da bi uredništvo Dnevnika uvrščalo gospoda Kučana med obraze prihodnosti, ampak da so si obrazi prihodnosti zaželeli slišati njegovo mnenje. Tisto, kar pa mi ni všeč, je pa to, da je njegovo mnenje izpadlo kot implicitna kritika ponovne kandidature predsednika republike Boruta Pahorja za predsednika republike. Ne? Kaj, Milen, skratka, a ne, si pričakoval ljuškašnji intervju Milana Kučana, ne da bi omenil problem Boruta Pahorja? Ja, lej, mogoče sem pričakoval, da bo vendarle pač zmogel neki državniške drže, ne, kot bivši predsednik in da bo povedal kaj, kar je pomembno za prihodnost, ali pa da bo povedal kaj, kar bojo ti obrazi prihodnosti in podpiram to kampanjo, če so pisa Dnevnik, da ne bo pomote, ker se mi zdi dobra, kar bi lahko koristno uporabljali pri lastni karieri pa pri delu za skupno dobro. Ko sem pa prebral ta intervju z bivšim predsednikom republike, smo pri koncu. pa tega nisem zaznal. No. Aljuš, hvala, Ivan, hvala tudi tebi, želim ti veliko uspeha na jutrišnji skupščini. Daj gledalke in gledalci, to je bilo za danes vse, se vidimo jutri ob istem času, sem Bojan Požar, vi pa ne pozabite, ni vse eno, kdo kaj reče.